Z izvirnimi priredbami slovenskih večno zelenih melodij so osemkratni državni prvaki med slovenskimi tamburaškimi orkestri skupaj z gosti, vokalno skupino Krila iz Ljubljane, dekliškim zborom Deorina iz Kočevja in Heleno Blagne, zvesto slovenske zabavne glasbe, navdušili občinstvo. Mi smo res veseli, da je bila polna dvorana in da Belokranjci še cenijo dobro slovensko glasbo. Lani smo se predstavili z enim resnejšim programom, torej imeli smo glavno klasično glasbo. Leto smo pa hoteli malo bolj zabavnega, ker je bilo saj je tak praznik. Z mnogimi orkestri sem pela, tamburaškimi, ampak eno posebno prefinjenost ima ta orkester. Zelo sem se lahko tudi jaz izrazila, to je zelo pomembno. Ne čudi me, da so najboljši tamburaški orkester v državi, pravi Blagnetova. Le dober teden predtem so nastopili na regijskem srečanju tamburaških orkestrov v Brežicah, kjer so znova pokazali izjemno kakovost in prejeli največ nagrad ter priznanj, oziroma prvo mesto med udeleženci. Tri nagrade smo prejeli, med ostalimi ena je bila za najboljšo interpretacijo, za najboljšo izvedbo, tako da mislim, da to že vse govori. Seveda so se znova uvrstili tudi na državno srečanje, ki bo maja v Laškem, vendar letos ne bo državno tekmovanje tekmovalnega značaja, ampak samo revijskega. Vsi zmagovalci na regijskih tekmovanjih se bojo predstavili na državnem. Poleg Dobreča pa se je v Brežicah na državno srečanje uvrstil tudi tamburaški orkester Carmen Kord iz Metlike.